Spoštovani gledalci, človek živi od tega, kar mu prihaja naproti, bi lahko rekli. Lahko upa v boljši jutri, vendar se boji prihajajočih dni. Preteklosti se ne da vrniti, tudi lahko se jo v prihodnosti popravi in spremeni na boljše. Pravzaprav je prihodnost človekova usoda in ne preteklost. Zato je odločilnega pomena, kakšno naravnanost ima človek do dnevov, ki prihajajo. In prav v resnici o prihodnih rečeh želimo danes razmišljati, zato v našem studiu gostimo profesorja dogmatične teologije na Teološki fakulteti v Ljubljani, doktorja Cirila Sorča. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Gospod Sorč, najprej, s čim se ukvarja dogmatična teologija? Dogmatična teologija se ukvarja s pomembnimi stvarmi. To se pravi z tisto vsebino krščanskega verovanja, ki je tako rekoč okostje, ogrodje vsega tega, kar kristjani verujemo in v luči česar želimo tudi oblikovati svoje življenje, kar naj bi tudi živeli. To, kar pri v veroizpovedi, ki jo na primer molimo pri vsako nedeljo pri sveti maši, nicejsko-carigrajska veroizpoved, to, kar je tukaj vsebovanega, to, kar izpovemo, to je pravzaprav vsa strnjena vsebina našega verovanja. No, dogmatika se pa potem tega loti in to oblikuje in razlaga v luči seveda razodetja in v moči svetega duha. Nekateri ljudje se kar prestrašijo, ko slišijo izraz dogmatika, dogme, verske resnice, da je treba to strogo verovati. Ja, mislim, da sem že v prvem delu lahko nakazal, da to so stvari, ki držijo. Stvari, ki morajo postati in biti naš temelj našega življenja. In kot veste, za temelj ne postavljamo karkoli, ampak želimo že, da bi hiša, ki jo bomo zgradili, vzdržala, nas gostila in nam bila prijazna. In zato tudi dogmatik nekako skuša skrbeti, da bi ti temelji bili zdravi, dobri in da bi seveda iz tega potem črpali moč za naše krščansko življenje. Zato je dogmatika pravzaprav osnovna tema, ki nam pomaga, da potem naše življenje zorganiziramo, oblikujemo v luči tega našega verovanja. Prihodnost sveta in človeka, nauk o poslednjih rečeh, o čemer želiva govoriti v tej oddaji, kakšno mesto ima eschatologija v teologiji? No, prav eschatologija omogoči, da ta naša zgradba ni nek vase zaprt laboratorij ali pa, ne vem, celica brez izhoda, ampak da ima široko okno, ki kaže in ki nam omogoča, da vidimo tudi dalje ali čez tisto, kar zmore pravzaprav človek sam v sebi ali kar človek lahko na nek način sluti, da to tudi druga virstva govorijo o prihodnosti ali govorijo o stvareh, ki bodo prišle ali ki so nad nami. Ampak tukaj krščanska verovanje v večno življenje je pač tisto, ki nas osvobaja, ki nam da širino, ki nam da dihati. In to je tisto, zaradi česar je eschatologija nujno potrebna. Ali lahko bi rekli preizkus tega, kar verjamo. Če nam stvari nekako ne odpirajo te prihodnosti, potem seveda niso in ne moremo dati naziva krščanska eschatologija. Ljudi nas ne zanima le naša lastna usoda ali pa usoda človeštva, ampak tudi usoda našega
zelenega planeta, Zemlje. Kakšna usoda se napoveduje našemu planetu? No, če gremo gledati statistike in razne dogajanja v tem svetu, potem se mu ne piše kaj dobro. Saj tako večkrat se zdi, ko poslušamo takšna ali drugačna poročila. Če pa prisluhnemo temu, kar nam vera spregovori, kar nam spregovori Sveto pismo in seveda, kar nam je prišel Kristus razodet, potem seveda je ta zemlja, to stvarstvo ima nesluteno prihodnost. Pravzaprav bomo to stvarstvo srečali tudi v večnosti. Ima, zato stvarstvo ni nekaj, kar bi bilo obsojeno na propad ali kar bi zgorelo na pogorišču, na koncu stvarstva, na koncu časov, ampak je to stvarstvo tisto, ki bo prenovljeno. Vse, kar bo Bog našel dobrega, plemenitega, takega, kar res vzdrži, bo ugradil v to novo nebo in novo zemljo. Mm-hmm. Torej, prihodnost stvarstva, lahko rečeva, ni samo gospodarsko, politično, filozofsko vprašanje, ampak tudi teološko in moralno vprašanje. Kakšna pa bo nova zemlja in novo nebo, ki ga napoveduje Sveto pismo? No, kot ste povedal, je resnično to stvarstvo tisto, za katerega smo tudi odgovorni in recimo prav ekološka vprašanja so tista, ki, za katera bi moral biti kristjan še posebej dovzeten in res prispevati k temu, da bi spoštovali to zemljo in skupaj z njo pravzaprav se bližali tej prihodnosti. Kajti, kot je nekdo dobro rekel, ali bomo rešeni z zemljo, skupaj z njo, ali pa sploh ne bomo. Torej, nikakršna sveto bežnost v tem smislu, da bi nekako zapuščali, zanemarjali ali pa napačno izrabljali to zemljo, ampak preprosto v tej zemlji že videti kali prihodnega. Tako kot je rekel tudi pisatelj Rebula, da prav ta zemlja bo tista, ki jo bo na nek način prepoznal. Seveda veliko sijajnejši luči, kakor jo doživljamo danes. Ampak že v tem življenju lahko odkrijemo marsikaj od tiste večnostne lepote, ki bo šele prišla. Zanimivo je, da je tudi stvarstvo usmerjeno na dan počitka, na sobotni dan in osmi dan. Zakaj tudi stvarstvo, ne le človek? Ja. Prav zaradi tega, ker je tako usodno povezano z človekom, človek s stvarstvom, tako da Bog hoče vse, kar je ustvaril, imeti tudi na ob koncu in v večnosti. Ker ti vse je ustvaril zato, da biva in ima ta večnostni značaj. Zato govorimo tukaj o tem počitku, ki seveda takrat ne bo zgolj počitek ali pauza med enim in drugim delom, ki ga opravljamo, ampak bo to tisti večnostni počitek, ki bo pomenil praznovanje. Človek ni toliko homo faber, to se pravi človek delavec, ampak je bitje, ki praznuje. In praznovanje je tisto, kar že vnaprej nam daje okušati to, kar seveda bo v večnosti v veliko večji in popolnejši meri se uresničevalo. Kakšno vrednost imajo pretekli in sedanji dogodki v luči krščanske eschatologije?
najprej, kakšen je odnos med svetno zgodovino in sveto zgodovino? Svetna in odrešenska zgodovina, bi rekli. Ta odrešenska zgodovina se uresničuje znotraj te svetne zgodovine. Zato ta zgodovina je pomembna. Je, lahko bi rekli, nosilka tega odrešenja. In zato ni vse eno, kakšen odnos imamo do nje in kako jo oblikujemo. Tukaj so pomembni vsi trije vidiki zgodovine, tako preteklost, kar ponavadi zgodovina že takoj nam pove, si mislimo pač, aha, to so pretekle stvari, ne? To, kar opisuje zgodovina. Ampak preteklost, ki je neke vrste izhodišče, ki vsebuje korenine, iz katerih živi sedanjost, zato sedanjost, ki je brez preteklosti, je pravzaprav izkoreninjena sedanjost in takšne simptome lahko tudi v dan danes čutimo, poznamo, srečamo v današnjem času, ko preteklost nekako zanemarjamo, smo zagledani v sedanjost, ampak pravilno odnos do sedanjosti seveda zelo pomemben, kajti danes smo mi tisti, ki oblikujemo zgodovino in zato ni vseeno, kakšen pečati bomo tudi dali. In konce koncev pripravljamo jo za prihodnost, za prihodne rodove. Torej, ni vseeno, kaj jim bomo pustili. In zato preteklost in sedanjost, ki nimata prihodnosti, seveda takšni sedanjosti in preteklosti se slava piše. Rekli ste prihodnim rodovom. Tudi cerkev je skupnost na poti. Kaj pa njena eschatološkost? Sveta cerkev ima znotraj tega eschatološkega časa, kajti čas, ki ima prihodnost, je eschatološki, to se pravi, je usmirjen v večnost, ko seveda bomo čas drugače merili, vsekakor. Ampak vse to se bo nekako oplemenitilo in prepoznalo tudi večnosti. No, in na poseben način pa seveda vse to, kar cerkev oblikuje ali zaradi česar je cerkev postavljena, nam jo je Jezus Kristus ustanovil. To ni neka ustanova, ampak je bolj skupnost potujočih. Zato drugi Vatikanski cerkveni zbor je še posebej poudaril ta vidik cerkve kot skupnost potujočih, tistih, ki potujemo k cilju. Njen cilj je v prvi vrsti že sedaj oblikovati in uresničevati tiste zakonitosti, ki so lastne Božjemu kraljestvu. Zato cerkev je toliko pomembna, kolikor oblikuje Božje kraljestvo. Cerkev ni sama sebi namen, ampak ustvarjati vse pogoje, da bi to Božje kraljestvo se širilo in seveda ob koncu doseglo tisti končni cilj. Kako bomo v večnosti merili čas? Zelo zanimivo mi je bilo slišati pričevanje vidcev v Međugorju, ki pravijo, da se je Marija prvič prikazala stara okrog 20 let in da je imela v naročju malega živega otroka Jezusa. Pred 2000 leti je bila vzeta v nebo, nebeško slavo. Njen sin je bil star 33 let, ko je umrl na križu. Kako je mogoče, da se je zdaj prikazala živa na tak način? Kako bo to v večnosti? Kaj to pomeni? Da. Vsekakor večnost je drugačna kategorija, kot pa ta naša časovnost. Si jo sploh moramo predstavljati tukaj? Ja, zato tudi imamo velike težave,
ker naše ure drugače kažejo. In nekako smo vezani na to, na ta čas, ki je pač pozna neko zaporedje, ne? Čas, ki miri nek obstoj, nečesa obstoječega in seveda ustvarjenega. Čas spada k ustvarjenim bitjem in stvarem. Bog sam pa seveda nima ure. Hočem reči, Bog sam pa je brez njemu čas nekako ni tisti, ki ga bi obremenjeval, ampak preprosto on je. In zato pri njem ni nekaj nekega predhodnega, nekaj prej in nekaj potem. V tem, lahko rekli, linearnem načinu mirjanja časa, tako kot mi to delamo, in znotraj tega tudi živimo. Ampak seveda to zanj je čas večni sedaj. Zato si lahko, po človeško rečeno, privošči takšne načine, tudi takšen način predstavljanja, prikazovanja, kako ste pač tudi vi omenil. Zato on ta mora v vsakem času vstopiti in zato tudi je za vse čase. Ali to pomeni, da tudi na drugem svetu se leta ne bodo poznala tako, kot se poznajo na tem svetu? Starost, denimo. Ja, zanimivo bi bilo tudi to vedeti. Ampak jaz si ne delam preveč težav s tem. Konce koncev, v večnosti bomo živeli, bivali v najboljši izdaji. To se pravi tako, da se bomo dobro počutili. Kajti praznovanje, gostija, kjer bi nekaj te oviralo ali karkoli, bi bilo pač gostija z napako. Zato tudi večnost ne more imeti takih napak. Bomo najbolj posrečena bitja. Če bomo dospeli tja, česar se veselimo in ne tistega, zaradi česar bi se vso večnost žalostili, o čemer bova še spregovorila. Prvi Kristusov prihod je bil pred 2000 leti, ko se je Jezus rodil v Betlehemu. Kaj pa pomeni drugi Kristusov prihod, ponovni Kristusov prihod? Ja, prav ta njegov prvi prihod, kakor pravi Hans Urs von Balthasar, prihod v mesu, v telesu, ko se je utelesil, je odprl prihodnost. Tisto prihodnost sveta in človeštva, ki je živelo v nekem brezizhodnem trenutku času bivanju. Zato tudi rečemo, da Jezus Kristus je poslednji, ho eschatos, bi bilo to v grščini, in zato ne smemo in ne potrebujemo še nekega drugega, ki bi prišel za njim in ki bi recimo popravljal to, kar pač ni uspelo prvemu. Ne, Jezus Kristus je pač tisti poslednji, ki je vzpostavil poslednje čase, zato živimo v eschatoloških poslednjih časih, in to imajo ti časi večnostno in prihodnostno perspektivo. Prihodni, to se pravi drugi Kristusov prihod, prihod v slavi, bo pa tisti, ki bo dokončno uresničil, uveljavil, vzpostavil tisto poslednje bivanje, ki bo seveda potem imelo večnostni predznak. To se pravi dokončno bivanje in tako rekoč takrat bo tudi nas pripravil za to bivanje. Bomo mi vsi mogli priti k njemu v večno slavo ali bolje rečeno, njegova navzočnost ob poslednji sodbi bo odločala,
kako bo potem naša, kakšna bo potem naša večnostna usoda. Torej, on je prvi in poslednji, alfa in omega. Kaj je to poslednja sodba? Kako se bo izvršila ta poslednja sodba, ki ste jo omenili? Na tem področju ljudje veliko špekuliramo in lahko in poznamo veliko predstav o tem, kako se bo odvijala, kaj, kakšen bo njen scenarij. Velikokrat pride prav Janezovo razodetje, ne? Ta knjiga Apokalipsa, ne? Kajti prav tudi sama beseda Apokalipsa pomeni to, kar bo znenada prišlo in kar človek z nekim strahom pričakuje. Ampak teologi zelo poudarjajo, lahko bi rekli, pomirjajo te strasti in to radovednost pač s tem prepričanjem in zavestjo, da to, da Jezus Kristus, ki bo prišel ob koncu, ne bo prišel kot zgolj kot sodnik, ampak bolj kot odrešenik. Zato, pravi Hans-Urs von Balthasar, ta sodba bo zadnje odrešensko delovanje, delo Jezusa Kristusa. Tukaj bo Jezus dokončno pokazal, kaj vse je on naredil za nas, da bi dosegli in da bi uspeli in da bi prišli do zveličanja. Zato pri tej sodbi bo vsakdo pravzaprav sam spoznal svoje stanje. To se pravi to, ali je sodeloval s tem njegovim odrešenskim milostjo, ali pa ni sodeloval. To je tudi kajti tisto. Zelo pomembno je, da ta sodnik, ki bo prišel, bo nosil znamenje svojega odrešenskega trpljenja. To bo sodnik, ki bo imel rane, sodnik, ki bo sodil v luči in v moči križa, s čemer bo, lahko rekli, bomo spoznali, kaj bi še lahko naredil zate in nisem. Ne? To se pravi, najbrž ne bo velikih ugovorov. Torej, to bo tudi v tistem smislu, ko pravi, da bo ovce zbral na desnici in ovne na levici? To je zelo lepa, mislim, nazorna, lahko rekli, primera. Ja, seveda, ob tem njegovem poslednjem nastopu ali prihodu bo seveda zelo jasno, kam spadamo. Torej, lahko rečemo, Bog na nek način ni sodnik, ampak človek si sodi sam. Ko spozna svoje stanje, takrat se verjetno ne želi približati luči, če je živel v temi, ampak mu je jasno, kam spada. Ja, takrat bi lahko rekli, bi bila lahko zadnja šansa, ampak jo ne bo uporabil, ker preprosto že celotno njegovo bivanje tukaj na zemlji je bilo na nek način usmerjeno v neko drugo smer. Ta človek je bolj bil zagledan sam vase, ali vase zaprt človek, ki ni sposoben sprejemati ljubezni Boga samega, ki prihaja zato, da bi ga osrečil, da bi osmislil njegovo življenje. Zato bi lahko rekli, da je tisti, ki se bo odločal drugače, se bo zavedal, da je to nekaj, kar je on sam naredil. Kakšna pa je razlika med poslednjo vesolno sodbo in posebno sodbo? Ja, tukaj velikokrat, ali nekateri se sprašujejo, ali sta potrebni dve sodbi. Ne? In tudi recimo svetopismo v glavnem predvsem govori o tej poslednji sodbi ob koncu času. Ne? Ampak seveda
Vemo pa, da človekova usoda se že zaključi ali se odloča ob njegovi človekovi smrti, ob smrti posameznika. To je prva sodba. To je prva sodba, ki pred katero stopi človek kot posameznik, tako rekoč. Ne? In seveda tukaj je potem jasno, kam bo peljala njegova večnostna pot, ali v poveličanje, ali pa v pogubljenje. To se pravi, tukaj se odloča večnostna usoda. Medtem posameznika. Medtem, ko poslednja sodba je pa tista, ki bo pravzaprav ki človeka jemlje v kontekstu vsega drugega, ko bo pravzaprav vse prišlo do konca, ta človek, posamezni človek, ki se pač s smrtjo na nek način vstopa, in pa vse tisto, kar še vmes obstaja v življenju ali pa na tem svetu. Lahko bi rekli, tukaj se bo prepoznalo predvsem to naš odnos do drugih. Vsi bomo začutili, da smo ena velika družina. In kakšen je bil ta odnos nas samih, predvsem tudi odnos do stvarstva, odnos do zgodovine, odnos do družbe, v katero prihajamo, v katero smo bili postavljeni, to se bo na poseben način prepoznalo. Kakšno prihodnost odpira človeku krščanska eschatologija? Večnostno. To se pravi, tisto prihodnost, ki je na nek način že zapisana v stvarjenju, ki pa bo na izreden, na popoln način uresničena v prihodnosti. Prav z nastopom, mislim, s tem drugim Kristusovim prihodom, ko bo vse, tako rekoč, prepustil očetu in bo potem to bivanje v navzočnosti Boga samega. Zato bodo ta nebesa, ta izpolnitev, bodo veliko več kot pa recimo tisti raj, o katerem govorimo in katerega imamo v mislih, ko govorimo o raju, o bivanju prvega človeka pred izvirnim grehom. Tukaj bo seveda bomo prepoznali, tukaj bo res tisto, kar je Bog hotel in imel v zamislih, je pa človek s svojim uporom pokvaril, ampak Bog ni nekako umaknil, ampak je naredil vse, da bi mi dosegli ta končni, večni cilj, srečo pri njem samem. Kajti večje sreče nam ni mogu dati kot sebe. Vsako človeško življenje se neizogibno izteka v smrt. Kaj je smrt? Veliko definicij imamo. Vsakdo bo skušal ali mnogi skušajo tukaj dodati svoj lonček, primakniti in seveda z svojega zornega kota. Recimo medicina drugače govori o smrti kot recimo potem sociološki pristop, psihološki, filozofi, ne, filozofski pogled na človeka in na smrt, ki so zelo različni, seveda, pa seveda krščan in tudi mnoge religije. Vsaka ima nek specifikum in nas pa najbrž zanima krščanski pogled na smrt, ki preprosto nam govori o smrti kot neki realnosti, ki je vstopila v zgodovina človeštva z izvirnim grehom, prej
smrti ni bilo. Ta smrt pride, je vstopila, kot pravi tudi apostol Pavel, kar na nekaj mestih, po človekovem uporu Bogu samemu. Vendar pa ta smrt ni nekaj, kar nas bi dokončno, kar bi odtrgala od Boga samega in prekinila naše bivanje, naše življenje, ampak je nekaj, kar moremo v moči Kristusove smrti in vstajenja potem oblikovati ali razumeti kot prehod. In zato kristjan vidi v smrti prehod v tisto novo bivanje, ko pa seveda smrti in vseh njenih spremljevalnih simptomov preprosto ne bo več. Tako da kristjan v moči vire v Kristusovo vstajenje in od mrtvih more tudi dejansko videti v smrti novo rojstvo. Za svetnike rečemo in odujemo njihov rojstni dan na dan smrti, kajti rodili so se za nebesa. In tako moramo tudi, seveda, tudi mi že v tem življenju odmirati grehu in s tem ustajati v novo življenje. Krst je recimo tak dogodek, ki nas iz starega, iz življenja smrt greha prerodi in postavi v novo življenje, v življenje milosti. To se smrt pravzaprav dogaja že prej, že itak, biološko. Pravijo, da ko se rodimo, začnemo že umirati, že se začne že odštevati ura našega življenja. Omenili ste izvirni greh, mnogi pravijo, zakaj bi moral jaz trpeti, če so moji starši grešili, ker sta zagrešila prva človeka, smo nasledniki izvirnega greha vsi ljudje na zemlji. Kako naj to razumemo? Kje je tu pravičnost Boga, bi rekli? Ja, na tem področju mnogi skušajo, kot da bi skušali sami sebe oprati nečesa, kar se zdi, da s čimer, da nimajo praktično nobene povezave, vsaj tako se zdi. Ampak človek je solidarnostno družbeno bitje. Človek ni zgolj bitje, ki sam zase odloča. Smo vzajemno povezani. Ta naša povezanost, usodna povezanost, je tista, iz katere zajemamo vedno znova. In če hočete, mi smo tudi neke vrste produkt preteklosti. Nosimo v sebi to, kar je preteklega. To je sedaj v nas. Tudi tega se bi radi rešili, se opravičili. Saj to vendar nisem jaz, to je on naredil. Ampak preprosto jaz hkrati že pripravljam neko doto nekomu, ki prihaja za mano. In zato ne gre, vse težko, seveda je težko to razumeti, ampak ne gre za nek avtomatizem. Ne gre za to, da se lepijo neke te nalepke kot na tekočem traku. Ne. Gre za našo veliko solidarnost, ki, hvala Bogu, je lahko tudi drugačna. Solidarnost v dobrem. Kako je to pomembno, ne? Kaj lahko ta solidarnost naredi? In krščanstvo naj bi bilo izvajalo, naj bi prinašalo to solidarnost v dobrem. Se ve, milost je ta, ki nas oblikuje za takšne, tako solidarne ljudi. Kako naj bi se človek pripravljal na smrt? Jaz bi rekel tako, da se pripravlja na življenje. Hočem reči, da izpolnjuje tisto, kar v takrat nekako, kar je takrat njegovo dolžnost ali
tisto, kar se je not, na, na kar, za kar je pravzaprav poklican, najprej, da recimo odkriva ta klic, ta božji klic, ki je. In seveda, kot je bilo rečeno, rečeno tudi tistemu mladeniču, zapovedi poznaš. In ta je celo rekel, da jih izpolnjuje že od vekoma, mislim, že od začetka, od mladosti. No, potem pa še eno je potrebno. Ne? To se pravi, imamo ves program, ves življenjski program, imamo že postavljen na nek način. Tudi Jezus ob sodbi pravzaprav nas ne bo spraševal nekaj nam tujega. Prav, ampak prav to, kar še, že dobro poznamo, saj če smo hodili malo k verouku, poznamo, poznamo teh zapovedi in na poseben način pa poznamo blagre. In to je tisti tezari, tisti vprašalnik, ki ga je zapisal že svetopisemski pisatelj, to se pravi evangelist, na koncu lačen sem bil, žejen in tako naprej, bolan sem bil, dela usmiljanja. Ne? Uh-huh. In tukaj potem nekako bomo tudi sojeni. Seveda, ne gre tako preprosto, ampak skušamo pač nekoliko približati dejstvo, da ne gre za to, da bi bili nekaj izrednega, ampak da bi bili to, kar smo res v celoti v povezanosti z bližnjem in pa seveda v odprtosti do Boga. Ko sva pri vprašanju smrti, naj vas vprašam tudi glede klinične smrti. Kako ti ljudje doživijo smrt in se potem vrnejo nazaj v življenje? Kako resnični so ti njihovi doživljaji? No, to bi bilo recimo bolj vprašanje za nekega zdravnika ali pa nekoga, ki se ukvarja prav s tem vprašanjem, recimo del vprašanjem teh mejnih doživljanj, ne, in stanj, v katera pač človek lahko stopi. Vem, sicer že kar nekaj časa, kar je pisateljica Ros izdala Življenje po življenju, knjigo, kjer opisuje takšna klinična smrti. In skoraj v največ primerih gre za prehod skozi nek predor k naproti oslepljujoči ali veliki močni svetlobi. Ampak seveda tukaj ne moremo govoriti o smrti kot tistem doživetju prave smrti, ker dejansko ta človek se je na nek način vrnil, čeprav pravijo, da se ne vrnejo radi, ker je lepo tam, kjer so že bili ali kar so saj recimo lahko imeli neke vrste po upogled. Smrt je torej trenutek srečanja z Bogom, lahko rečemo, in tudi čas odločitve na nek način, tista prva sodba, ki ste jo omenjali. To vsekakor. In Bog nam daje do konca, do smrti možnost te dokončne odločitve zanj. Ne? Nekateri teologi so prav poudarjajo, kako pomemben je ta zadnji, ta trenutek. Prav odločilen bi lahko rekli, ne, za marsikoga. Bog čaka do konca, nekako nad nobenim človekom ne obupa, že recimo tam nekje prej, ko ljudje recimo že kdaj obupamo. Zato je pomembno, da to smrt vzamemo resno in konce koncev, da se znamo tudi pripravljati. Včasih je bilo za velika modrost se pripravljati na smrt. Ne kot na nekaj, kar bo nam bolivalo strah v naše kosti,
ampak kot na realnost, na stvarnost, ki bo neke vrste dovršitev tega življenja. Zato ta priprava bo preprosto v tem, da delam tisto, dobro delam tisto, kar, za kar sem sedaj postavljen. Verovanje v vstajenje od mrtvih je bilo že od začetka bistvena prvina krščanske vere. Kaj je in kakšno bo, kaj je pravzaprav to vstajenje od mrtvih in kakšno bo človekovo ostalo telo? Vsekakor Kristusovo vstajenje od mrtvih je temelj naše eschatologije, našega razumevanja večnega bivanja, večnega življenja. Če Kristus ni vstal, potem je prazna naša vera. Tako poudarja že apostol Pavel VI v grehih. Torej, njegovo vstajenje je vzrok, je začetek našega vstajenja. Zato tako kot on, bomo mogli tudi mi. On je kot prvina vstal od mrtvih. Seveda pa to ne pomeni, da bomo na enak način kot on. In sicer tako, da je pač šel v nebesa s svojim poveličanim telesom. Vsekakor pa tudi našemu telesu se je obljubljena prihodnost, ja, večnost. In tudi to naše telo bo preoblikovano telo. Govorite o fizičnem telesu. Preoblikovano telo. To pomeni telo, ki ne bo podvrženo, tem našim zemeljskim, če hočete, fizičnim zakonom. In zato bo vsekakor drugačno. Tako kakor je seveda bilo recimo Jezusovo telo po vstajenju, ko je lahko premagovalo te fizične ovire brez kakršnehkoli problema, tako da je prišel skozi zaprta vrata, se je pojavil tu in tam in vse to. Torej, takšna metamorfoza, takšno preoblikovanje čaka, tudi je namenjeno tudi našemu telesu. Tako da bomo lahko rekli, mi smo to. In ko bi rekel, rečemo jaz, mislim tudi moje telo. Seveda ne tako, ne tisto identično tistemu, ki se ga imel ob smrti ali pa kakor kdaj drugič. Ampak bo telo, ki bo, v katerem se bom prepoznal kot jaz. Torej, ob smrti duša oziroma človekov duh gre k Bogu, fizično telo ostane tukaj, razpade v zemlji, nekatere celo sežgejo, tako da ostane samo pepel. Kako bo prišlo do združitve tega, kar ste ravno kar govorili, duše, tudi tistih, ki so sedaj že v nebesih, tudi tisti bodo dobili poveličano telo, nekako v fizičnem smislu, če prav razumem. Poveličeno, to se pravi, da to drugačno. Drugačno, popolnoma drugačno. Tako da niti ni pomembno. Hkrati pa, lahko rečemo, prav moje telo. To se pravi, je tisto telo, s katerim sem delal, s katerim sem živel, s katerim sem si zaslužil, tako rekoč, nebesa. To bo moje telo. Obenem pa ni bistveno, če je tukaj žarni pogreb ali je skrsto. Ne, ni bistveno. Čeprav recimo za naš pietetni odnos do tega, recimo lahko vidimo kakšen ugovor ali kaj takega, tak zelo se je zavračalo upepelitev človeka takrat, ko je bilo to nekaj, kar je bilo storjenega proti cerkvi, kot nekako nasprotje temu, kar je cerkev delala. Ne? To se pravi, je bil to, ker so hoteli pač cerkev obtožiti ali pa... V pogrebnem obredu lahko slišimo duhovnika
ko reče o zemlji, zemlja, kar je tvojega, duh pa je vdihnjen od zgoraj. Ni pomembno, torej, kakšen pogreb je bil, Bog je vsemogočen, njemu ni nič nemogoče. Pomeni se staviti tudi na nek način, če si tako predstavljamo človeško, fizično telo ponovno se staviti, če bi bilo potrebno, ampak kot pravite, to bo spremenjeno telo. Vsekakor poveličano in zaradi tega potem seveda moramo zavedati, da smo na drugačnem področju, na drugačnem terenu, če smemo temu tako reči. Zato tudi Tomaš Akvinski recimo je zelo poudarjal, da duša v tem umestnem času, od smrti pa do poslednje sodbe, in prav ob tej poslednji sodbi bo res tudi ta telesni del pravzaprav našega bivanja, našega življenja pridružen temu duhovni prvini ali duši. No, Tomaš pravi, da duša je tako navezana na svoje telo, da v tem umestnem času ga pričakuje, kot v nekem čakanju. Kot da bi nekaj manjkalo. Kajti, on sam pravi, moja duša, to nisem jaz. Hoče povedati, jaz sem duša in telo. Oboje je nekako spada k moji identiteti. Ob Jezusovi smrti so se grobovi odpirali. In še naprej piše Sveto pismo, kaj se je dogajalo, da so se prikazovali mrtvi. Kako si naj to predstavljamo? Vsekakor je bil dogodek, ki ga ne moremo, ki je bil velik poseg, lahko bi rekli, Boga v to zgodovino, v stvarstvo in seveda poseg, ki je za vse stvarstvo, za vse človeštvo odločilnega pomena. Sedaj te okoliščine, lahko rekli, lahko samo pokažejo, skušajo nekje predstaviti pomembnost in veličino in enkratnost tega dejanja. Bomo tudi mi vstajali iz grobov? Pa ne vem, če se bo kaj treslo takrat. Je pomembno, kje smo pokopani? Ne. Ni pomembno. Bomo znali najti na tisto zbirno točko, če zelo, zelo antropomorfno govorimo, bomo našli pot. Ja, recimo, Judje, ne, so zelo poudarjali, da je pomembno, da si čim bližje Jeruzalemu pokopan. In zato najbrž veste, da kdor le premore nekaj moči in seveda denarja, si bo rezerviral grob nekje v tej dolini kraljev, mislim, tam, kjer so ti... Bo Kristus ponovno prišel. Ja, da bodo čim bližje tistemu dogodku. Pa sploh, za njej tam najbolj svet kraj in to. Ampak to so lahko naše pobožne želje. Tudi brez tega bo seveda tudi naše poslednje vstajenje veličastno. Torej, ni pomembno, kje smo pokopani, v katerem delu zemlje in v katerem grobu. Ali je to v družinskem? Za nekatere, kot veste, niti ne vedo, kje so. Pa niso pozabljeni. Bog nobenega ne pozabi. Kaj pa menite o reinkarnaciji? Vemo, kakšen je pogled cerkve na reinkarnacijo. Kaj nam lahko poveste o tem? Ja, jaz bi samo ponovil to, kar cerkev o tem vprašanju ponovnega rojstva ali ponovnega utelešenja govori, kar je povedala in kar je pravzaprav bistveno. Ne vas vprašam tako, zakaj reinkarnacija ni sprejemljiva za katoliški nauk? Ni sprejemljiva zaradi tega, ker zavrača
pravzaprav človekovo enkratnost. Človek je enkratno bitje in ne potrebuje večjih utelešenj, da bi recimo uspel, da bi na nek način popravil, kot neke vrste popravnih izpitev. Bog daje v tem enem življenju dovolj milosti, da človek potem more tudi uresničiti in doseči to, za kar ga je ustvaril. Drugič, zavrača dejstvo milosti. Kajti tukaj pri reinkarnaciji nekako hoče človek sam nekaj doseči po teh različnih karmah, kot tudi imenuje. Se sam očistiti. Sam očistiti, iti zopet v neko ponovn proces in če se po nesreči, pač mora iti na nižjo stopnjo in tako naprej. No, sej najbrž tudi v tej New Age-ovski izdaji je pač veliko tega, ampak seveda je to nekaj, kar tudi spregleda Kristusovo vstajenje, mislim, vstajenje. To je vera vstajenje, krščanska namreč, vstajenje tudi mesa, kako izpovedujemo. Tam pa meso ni telesnost in to ni kaj dosti uveljavljena, vsaj usoda, potem je pravzaprav izginotje nekako v nek nič, vsaj kolikor jaz to poznam. Torej, krščanska vera je vera inkarnacije, učlovečenja in ne ponovnega učlovečenja, ki je popolnoma nasprotno, se pravi temu. Tako, ker pri krščanskem vstajenju gre za osebo, za človeka, za določenega človeka, tam pa to ponavljanje gre do neke neprepoznavnosti. Kakšno pa je mesto vic v katoliški eschatologiji? Ali obstaja stanje očiščevanja po smrti? Vemo, da tudi nekatere krščanske cerkve ne verujejo v to mesto oziroma stanje. Ja, protestantske, evangeličanske ne verujejo, čeprav imajo tudi neke vrste, tudi tako rekli, tudi misel, ne vse, kajti imajo tudi tukaj gre za neko različno pojmovanje, ampak v glavnem vic ne upoštevajo, ker imajo nek drugačen pogled na to umestno stanje, namreč tudi skušajo eno, vsaj nekateri smeri, eno od teh sodb nekako brisati in veliko krat gre za brisanje te umestnega stanja za to, ne, ker ni prostora za vice, ki so umestni prostor, umestni način bivanja, zato tam tega ni. Katoliška cerkev pa zelo od že dolgo, mislim, zmeraj sprejema ta in seveda tudi že cerkev že prej je to stanje vic upoštevala in imela kot en pomemben vidik krščanske katoliške eschatologije. Torej, ali obstajajo vice, kraj očiščevanja in zakaj moramo v vice? Kdo mora v vice? Kdo, ja. Kdo ostane v tem mestnem prostoru? Ja, moramo verovati, ker je smiselno verovati v vice. Ta način bivanja, ki pomeni našo dokončno pripravo za poveličanje. Vice niso neutralen teren. To se pravi, tukaj se bo šele odločalo, ali grem v nebesa, ali grem v pokupljenje v peklu. Ne, ne, tam že dobro vem. Lahko bi rekli, imam že vozovnico za nebesa. Ampak v tem času preprosto
ki ga potrebujemo za našo dokončno pripravo na to srečanje z neskončno svetim Bogom. Zdaj, grehi, milost, milost imam, grehi so mi odpuščeni. Ampak tukaj govorimo o tistih posledicah grehov in časne kazni, ki bi pač človek nekako moral prestati, ki jih mora prestati, da bo potem lahko brez zadrege, tako rekoč, stopil pred Boga. Kaj so to časne kazni? Cerkev je v srednjem veku zelo se zgledovala tudi z nekim pravnimi kategorijami, ki jih pač poznamo. To, kot recimo nekdo, ki je pač to in to zakrivil, ne, mogoče mu je že in mu je že odpuščeno, mora pa recimo še to in to postoriti, recimo mora vrniti, če gre za krajo. Ali v materialnem smislu. Mora nekako v materialnem smislu počistiti, tako rekoč, vse, da potem je resnično zadoščeno pravilom ali pravu. Hočete reči, če smo v materialnem smislu tukaj na zemlji pogrešili, da smo nekaj ukradli ali nekomu naredili materialno škodo, moramo tudi v materialnem vrniti? Ja, vsekakor moramo to storiti, in kajti že vemo, da pri spovedi, če smo se pokesali, da smo nekaj ukradli, da ne bo zdaj tukaj spovednik rekel, no dobro, pokesaj se in ohrani, kar si ukradil. In zmoli tri oče naše. Ja, in bo urejeno, ampak je potrebno tudi vrniti. Tukaj pa seveda gre za tista dogodke ali tiste posledice, tako rekoč, ki ostanejo kljub temu, da smo dobili milost in upovabljeni na Božjo gostijo. Je seveda neke vrste prečiščevanje. Zato tudi apostol Pavel pravi, da gremo kakor skozi ogen. In kakor ogen sicer peče, vendar pa zdravi. Ali pa gremo kot kovina, plamenita kovina, kot zlato, ga prečiščujemo v ognju. To je nekdo, pravzaprav papež Benedikt XVI sedaj v tej okrožnici rešeni v upanju, ne? Tudi že sam naslov je zelo pomemben, pravi, da je to blažena bolečina. Ne? Blažena bolečina. To se pravi bolečina, ki zdravi. Da ločimo od tiste bolečine ali ognja, ki seveda uničuje. Pomeni, ta bolečina ima upanje, tako. Drugi ogen pa je brez upanja. Tako. Tako. Kaj pa pomeni moliti za naše rajne, za duše v vicah, kar cerkev nas zelo pogosto opozarja in nam priporoča, da vendar naj molimo, ne glede na to, kakšni so bili denimo naši svojci, ki so umrli, ali so živeli sveto ali manj sveto, cerkev priporoča nenehno molitev za pokojne. Zakaj to? Jaz vidim v tem eno res nekaj velikega, veličastnega pravzaprav, kako smo ljudje, kako smo kristjani res v eni veliki navezi. In da tukaj smo solidarni do vseh, do drugih. Poznamo recimo poveličano cerkev, cerkev na poti, kot to smo mi, in pa cerkev, ki se prečiščuje, to se pravi duše v vicah. Med tem je takšna komunikacija, tako rekoč, da preprosto nekje ne moremo biti ravnodušni za to, kaj se dogaja z mojimi sobrati v prečiščevanju, kako je z mojimi brati v nebesi, ti me seveda navdušujejo, pa tudi ti so odgovorni
za nas, ki smo malo nižje. In tudi duša v vicah, vemo, da cerkva tudi priporoča, da se tudi k njim zatekamo. Tudi one morajo že tudi nekaj posredovati drugim. Torej, to se pravi, ta velika solidarnost in močite solidarnosti, seveda nas skrbi in smo zauzeti za to, da bi ti naši bratje in sestre čim prej dosegli tisti cilj, po katerem hrepenijo. Mm-hmm. Pogosto lahko slišimo, da si naši pokojni svojci, ki se nahajajo v stanju očiščevanja v vicah, ne morejo sami nič več pomagati. Da v trenutku smrti se ne da več pridobiti nobene milosti. Ampak mm-hmm. samo tukaj je čas milosti na zemlji, pridobivanja za večnost. Kdo lahko pomaga dušam v vicah? Torej, tega, kar oni sami zase ne morejo, zato je izključen vsak egoizem, ne? To moremo mi. To samo zemljani ali tudi... Nebeščani pa toliko nebeščani. Bolj. No, seveda. Tudi za duše v vicah. Tudi in za nas. Mm-hmm. Kaj pa pekel? Pekla se bojimo. A je treba o tem govoriti? Pogosto slišimo šale na račun pekla, pa vendar, ko poslušamo tudi najbolj vidce v Međugorju ali nazaj v Fatimi, fatimske pastirčke, mislim, da tudi Lurško Bernardko, ko jim je bil pokazan večni ogen, kamor bodo padli tisti, ki bodo prekleti, je grozljivo. Kaj je cerkev pravi o tem, kakšno je krščansko izročilo, kakšno mesto ima pekel v krščanskem izročilu? Ja, lahko bi rekli, da tista prispeva k neke vrste resnosti krščanskega sporočila. Da pravzaprav to je tudi ena od možnosti, katera je nekako usoda določenega posameznja ali pa mislim, določenih ljudi. Jaz ne bi rad nobenega videl v peklu. Gotovo nekateri, pač, ki imajo večjo milost ali dar, tega nekako se zdi, da imajo te podatke o določenih ljudih. Čeprav sama cerkev ni nobenega proglasila za prebivalce pekla. Ne moremo o nobenem reči. Čeprav, tako tudi povdarja recimo Hans Urs von Balthasar, je to realna in velika realnost, velika možnost. In kot so nekateri svetniki molili, verjem, da je malo ljudi v peklu, vendar upam pa, da ne bom jaz. Se pravi, moramo upati za to, da bi nekako začutili, da bi to pogubljenje bila usoda čim manj ljudi. Ampak tudi, če je samo eden v peklu, pač to pomeni, da je stvarnost, ki, na katero moramo računati, katere se moramo zavedati, da je ta izhod, ki ni izhod, tudi eden od dveh možnih. Tudi Jezus je na nekem mestu dejal, razen sina pogubljenja. Kaj je mislil s tem? Ja, eksegeti potem različno razpravljajo, ali je bil to mišljen Juda Iškariot, ali kdo drugi, ali to padli angeli. Vsekakor pa o nobenem ni bilo rečeno v tem smislu, da dejansko kot neke zgodovinske osebnosti, da bi res moral biti in da je v tem stanju. Zato jaz ne bi toliko špekuliral na tej številčnosti. Se vidi, da včasih je se preveč to, na to nasloni naše poročilo o peklu, ampak jaz bi bolj poudarjal na tem dejstvu,
ki, mislim, kruti realni možnosti, za katero moram res tudi jaz sam storiti vse, da ne bi bilo to nekaj realnega zame in tudi seveda ne za, za mojega bližnjega. Kruti realni možnosti, pravite, to pomeni, da Bog verjetno nikogar sam ne meče v pekel, ampak človek hoče tja svojo voljo, po svoje, s tem, ko ne želi biti z Bogom oziroma živeti po njegovi volji. Kar lahko človek sam na svojo roko stori, je prav to, je prav pekel. Pekel ni Božja stvaritev. Ni ga za on, v njegovi, ni ga bi bilo v njegovi prvotnem zamisli. To je, in to tudi podarja Baltazar, pravi, pekel je zavrnjena ljubezen. In lahko bi rekli, tisti, ki so v peklu, če, če smemo govoriti o, o vseh teh stvareh kot nekem kraju, ne, ki bivajo v, na, v tem načinu odtujenosti od Boga, ampak to so zaklenjeni od znotraj, kajti sami nočejo priti iz tega. Zato tudi govorimo o, več, da tudi o večnosti pekla, čeprav nekateri tudi tukaj osporavajo. Ampak večnost pekla je zagarantirana pravzaprav v tem, da človek ni pripravljen narediti enega koraka k Bogu. K Bogu. Da se je od znotraj zaklenil. In to je tisto. Torej je to njegova odločitev. In kajti tudi on sam, vsi so bili poklicani da, k večnemu življenju. Jezus Kristus je šel v predpekal, da bi vse pritegnil in povabil k sebi. Nikogar pa ne sili, ne sili, ne. Pekel je, lahko bi rekli, ponesrečen, ponesrečena svobodna volja. Svobodna volja, ki je bila uporabljena v napačne namene. Gospod profesor Ciril Sorč, za konec pa še najlepša tema, nebesa. Kaj so nebesa? Kar uho ni videlo, kar uho ni slišalo, kar naše srce ni prišlo, kar, kar je Bog pripravil svojim, bi lahko rekli. No, da so njihovi vsi... Tisti, ki ga ljubijo. Vse misli, ja. Točno tudi to, ja. Tisti, ki ga ljubijo. Zato nebesa niso kraj, ampak je način bivanja in bivati z Bogom. Ne? To je in stanje. Stanje tega bivanja, srečanja, dokončnega sobivanja s tistim neskončno ljubečim Bogom, ki mi je pripravil tudi meni bivališče, Jezus sam je odšel, da nam pripravi, ker pri Bogu, pri očetu je mnogo bivališč. Zato bomo vsi prepoznani kot enkratna bitja, hkrati pa bitja, ki so povezana z drugimi. In jaz predvsem si nebes ne predstavljam kot nečesa dolgočasnega, kar mogoče marsikdo tako ali v šali ali pa tudi zares razmišlja, ali bomo morali stalno moliti ali pa mislim, gledati Boga. Gre za stvari, ki jih se jih ne nagledaš. In zato so nebesa tisto izpopolnjeno, izpolnjeno, do konca izpolnjeno bivanje, v katerem ni nobenega dolg časa. Ali to pomeni, da bo Bog stvarnik vedno na novo ustvarjal tudi, ali kako, da, da ne bo dolg, dolg čas nikomor? Ne ustvarjal. Mi bomo vedno znova in vedno globlje ga spoznavali, se poglabljali, kajti Bog bo tudi takrat ostal skrivnost. Ne bomo mogli reči, aha, zdaj te pa poznam, zdaj sem te pa razvozlal. Ne, Bog bo skrivnost, ampak skrivnost, v katero se bom poglabljal, ki bo iz vedno znova me presenečala.
In zato tudi moje življenje bo imelo čisto drugačne zakonitosti. Zelo lepa je ta podoba gostije. Ne? Samo nažalost mi dan danes že ne znamo več praznovati. Gostija so se sprevrgle, tako da potem marsikoga po kakšnih velikih gostijih glava boli. Ampak tukaj bo seveda tisto, kar nas bo popolnoma osrečilo. Ali je razlika med rajem in nebesi? No, to razliko lahko vidimo. Mislim, če mislite prvi raj, raj na začetku in nebesa kot... Odkudar sta bila prva človeka izgnana? Ja. Potem je razlika. Čeprav tako prvi raj je bil prostor srečanja in sožitja z Bogom. In tako bo poslednji raj ali nebesa dokončno bivanje človeka z Bogom. Takrat ne bo več Bože tista umestna epizoda izvirnega greha in seveda vsega, kar je grešnega, Bože tako rekoč pozabljena. In zato bo raj na cilju. Če bi on raj na začetku, bo to raj na cilju. In bo neskončno več kot to, kar smo na začetku doživljali ali kar je prvi človek doživljal. Ali je to tudi novi Jeruzalem? Ja, tudi novi Jeruzalem bomo lahko v tem prepoznali. Kajti starozavezni človek si ni mogel predstavljati lepšega kraja, kot je Jeruzalem. Tisti tempelj, ne? In se to, tista liturgija, bi lahko rekli, v tem templju, ki se je odvijala. To je bilo nekaj nebeškega, ne? Se rečemo nebeškega. Nebeško je tisto, kar bi radi, da ostane za večno, ne? In seveda tudi to bo. Ali se nebesa začenjajo že tukaj na zemlji? O ja. Gotovo tam, ker je ljudje že živijo po teh nebeških načelih, da tam se ta nebesa že dogajajo. Konec koncev tudi tam, ko rečemo, kako nebeško lepo je bilo tukaj ali pa tam. Sedaj, ko sem se vozil sem v Maribor, sem občudoval te lepe barve in svetlobe, ki so pač sedaj nam še naklonjene. V naravi. V naravi, se rekel, to bo tudi tam. Tako lepo. Ja, še bolj. Še lepše. Ja. Gospod profesor Ciril Sorč, najlepša hvala za vaš obisk v našem studiu in vaš nastop na programu televizije Exodus, da ste si vzeli čas in prišli danes posebej iz Ljubljane, zato v Maribor, da bi razjasnili te uganke, da tako rečem, tudi našim gledalcem v teh dneh, ko še posebej mislimo na vse te resnične razsežnosti, kot ste dejali, smrt, ustajenje od mrtvih, nebesa, vice, pa tudi žal pekel. Hvala lepa. Hvala.